Velenje mora najprej se strezniti in ugotoviti, v kakšnem stanju sploh je. Velenje ni vse slabo, ni pa vse dobro. Korak v novo smer, da Velenje ne bo ostalo nek okamenelic spomenik preteklih časov in preteklih ideologij. Se mi zdi, da smo mala podjetja kar prezrta v občini Velenje. Sedaj gre za res, dokončno in uradno. Danes točno opoldne bomo oddali najprej kandidaturo za župana. Kandidiram kot neodvisni kandidat s podporo občanov. Tu seboj imam podpise te podpore. Hkrati pa oddajamo tudi skupno listo s SLS, Slovensko ljudsko stranko in našo deželo, ki me podpirata tako pri kandidaturi, kot tudi pri sestavi liste. Velenje se nahaja pred velikimi izzivi, velikimi problemi. Zdi pa se, da lokalna politika nima pravih odgovorov na te izzive. Lista, ki smo jo sestavili, ni politična lista, v glavnem ni politična lista. Naše kandidatke in kandidati pravzaprav prihajajo iz različnih področij, najrazličnejših področij, gospodarstva, kulture, športa. Kandidatke in kandidati so različnih starosti, tudi malo starejši, pa predvsem mladi. Prihajajo tudi z različnimi interesi. To ni zdaj neka lista enoumja, kjer vsi enako mislijo. Nikakor ne. Imamo v določenih zadevah različne poglede, vendar naša trdna odločenost je, da bomo te poglede znali vsi skupaj usmeriti v boljšo prihodnost za Velenčane in Velenčanke. In pa predvsem, da bomo Velenčanom in Velenčankam dali možnost, da oni upravljajo s to našo občino, ne pa nekdo drugod. Jaz mislim, da je bilo v preteklih letih veliko govorjenja o zadevah, tudi o prestrukturiranju, in zelenem prihodu in tako naprej, ampak Velenje mora najprej se strezniti in ugotoviti, v kakšnem stanju sploh je. Potem pa izkoristiti svoje resurse, ki jih je mnogo, za napredek, jasno, in za razvoj. Jaz obljubljam tudi, da bomo oblikovali mlado ekipo, ki bo sposobna v prihodnjih letih potem vleči ta voz naprej. Zakaj kandidirati? Zato, ker svoje znanje, svoj potencial lahko uporabim za dobrobit Velenčano in Velenja. Velenje ni vse slabo, ni pa vse dobro. Marsikatera stvar se da narediti še boljše. Zakaj dr. Milan Medved? V preteklosti sva bila sodelavca na premogovniku Velenje. Z svojim delom, svojim vodenjem, svoje ekipe je dokazal ne enkrat, večkrat, da je sposoben voditi ekipe, ki premagujejo nemogoče. Po poklicu sem zobozdravnik, upokojen, oddelal sem 42 let. Ves čas sem v ljudski stranki, sem tudi z večinoma bil predsednik ljudske stranke in mogoče bi izpostavil še en aspekt tega dogajanja. Tule namreč ljudska stranka je skupno nadela skupno listo z našo deželo in mislim, da je to tudi začetek nekega združevanja. Pričenjamo ta proces tudi moče na državni ravni potem. Kar se pa Velenje tiče, ja, me pa veseli, da smo naredili ta korak, da bo korak v novo smer, da Velenje ne bo ostalo nek okameneli spomenik preteklih časov in preteklih ideologij, da bo prinesli, da prinesemo neki sonca, tako kot je danes ali lep sončen dan, skratka, da bo mesto ne bo pač samo neko veliko spalno naselje, ampak da mesto zaživelo in da bo začelo tekmovati z drugimi mesti, ki nas v Velenju sicer že prehitevajo. Sem Jane Praznik, prihajam iz Velenja, po poklicu računovodja, tudi v zasebnem podjetništvu že več kot 35 let. Jaz se bom zauzemala bolj za gospodarski del, se pravi podjetniški del, ker se mi zdi, da smo mala podjetja kar prezrta v občini Velenje.